Introducing first, in the blue corner, his professional record is 3 wins, 4 losses. He stands 189 centimeters tall. He weighs in at 83.6 kilograms. In the blue corner, ladies and gentlemen, Kevin Abu! Now introducing his opponent, in the red corner, his professional record is 0 wins, 0 losses. He stands 181 centimeters tall. He weighs in at 84.2 kilograms. In the red corner, ladies and gentlemen, Abel Jakic! Setor je nared za osmo nocojšnjo borbo, debitant, sploh Amer Jakic proti Kadirosovu, ki se je predstavil v Celju decembra leta 2022, ko je premagal Zorana Đođa, takrat je navdušil slovensko občinstvo, zato ga je tudi Nejc Preložnik poklical nazaj v Valhalo. In izbrali smo zanimivega tekmeca, bomo videli, ali bi morda celo Sov utegnil malce ocenjevati Amera Jakiča, je pa tudi težko se iz vidika Sova pripraviti na tole borbo, kajti v Ameru Jakiču praktično nima nikakršnega podatka. Ne, nič ni, nobenega videa, nič lahko, samo ne, on sigurno ni zvedel o Ameru Jakiču. Pozdrav obih borcev, borba se je začela, Sov je 8 cm višji in ima kar 200 cm dosega pri svojih 189 cm. Amer Jakič 181 cm višine in pa 185 cm dosega. Tako je poskus rušenja Sova, uspelo ima in to močno, močni udarc, da je tudi Sova. Jakič takoj na preizkušnji, takoj težave. Spodnega položaja, poskuša z udarci. Sedaj ga je Sov pametno stisnil v kletki. Videli smo Sova že, da je tudi proti Đođu imel nekaj težav. Đođ ga je uspel zadevati, pa tudi Đođa ni uspel tako dolgo držati v parterju. Ima nekaj težav Sova, ampak je atletsko izjemno postal. Zelo lepo ustal sedaj. Je pa, deluje pa, kot da Sov pri vsem, kar počne, troši veliko energije. Ja. Vrca sedaj Jakiča. Takoj body lock Sova, ki bo poskušal z novim metom, uspelo še enkrat, z glavo je zabil tla Amerja. Tudi v full mountu. Sedaj pa se težava to za Amerja, ali lahko eksplodira in se reši z tega položaja. Amer bo moral narediti most. Da, mora paziti, Ken Kunta tu udarja po tilniku. Sedaj mu je dal hrbet, obrnil se je, obrnil se je napake. To so tiste napake, ki jih počne Kevin Kunta oziroma Abu Sov. Ja, slišal sem se, da je lahko rečem, slišal sem, da ima zelo dobro giljotino Jakič. Ampak sedaj že ima malce načet obraz od tistih prejetnih udarcev. Tako da potiho mogoče malce pričakujejo, če bo Kevin prihajal velikokrat v takedown, da če bo pustil svoj vrat, ga bo Jakič vzel. Ja, ampak deluje že, da Sovo malce pojenja moč. Nevarno za triangle, ali mu lahko uspe? Ali lahko Amer Jakič uspe? To bi bilo presenečenje. Zdaj ga bo zabil tla, vedelo se, ampak mislim, da vse skupaj še bolj zategnil. Ja, tako se zelo lepo zgleda, vendar to zna biti napaka, čeprav se daj močni udarci. Ampak išče armbar, išče armbar. Amer Jakič, zanimiv položaj, nima zaklenjene triangla. Sedaj bi lahko prešaltal na armbar. Ali mu bo spelo, ne, ne bomo, ne bomo. Ej, drži se za kletko, drži se za kletko. Tukaj so s tem se tudi rešil. Ja, to bi lahko prekinil sodnik, po pravici povedano. S tem se je kar precej pomagal. Ja, morda se celo rešil armbar. Tako. Tako, pretraje, če bodo. Ja, to mi pravi, da naj se nadiha in ko bo šansa, ne eksplodira in ostane. To mi je tudi dejal, borba še bo trajala, borba bo trajala, bodi miren. Ja, to zgledajo, kot se rekel tudi Kevin.
Ja, zanima me, kako bo Sov deloval v drugi runde, če pridemo do druge runde. Koliko energije v tej prvi runde potrošil? Videti je, da kar precej. Amir tudi diha precej globoko. Išče Kimuro sedaj, Amir. To mi hoče, da se da svoje zadnjico bolj kletki, da bo potem lahko lažje poskusil ustati. Ja, dobro, se zdaj slišimo. Tomjaša, te taki pravi, nadihaj se, ne delaj preveč, nadihaj se. Stop! Varčuje z energijo, sedaj pa bo sednik borce prvne noge, bomo videli, kako sedaj vse skupaj delovalo. Prvič vidimo danes, da se... Sov premika nazaj, dobra desnica Jahiča, uppercut je zgrešil pri Sovu. In pa še poskus levega krošeja Jahiča, desni kroše Sova. Dober levi krošesti se divi, izgubijo ravnoteže, ampak to so divi udarci. Dobro, mimo garda, zdaj Jahič, izgubijo ravnoteže. To je vse skupaj zelo, zelo divje strani Sova. Spet ena, dve zadeva Jahič, ki je utrujen. Oba sta utrujena. Sedaj bo sta se malce spočila do konca prve runde. Zanimiva druga runda bo, zelo zanimiva druga runda bo. Spremlja malce kot Abdulla Sova, če je bil prej zelo, zelo optimističen in pa samozavesten. Sedaj nekaj zaskrbljenih obrazov v njegovem kotu. Ima tudi osebnega snemalca, ki je spremljal vsak njegov korak. Mislim, da sedaj morali kar pomagati. Poglejte tole Sovo do njegovega kota. Kevin, respira, respira, è morto, bevi. Mislim, da mu pravijo, da je mrtev. Bevi, è morto lui, non ce la fa più. Ne, pravijo, da je mrtev. Tekmet, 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 tekmet. Bevi, bevi. Respira, respira. No, no, bevi, bevi, bevi. Bevi, Kevin, è morto lui. Poliva si vodo po nogah, po glavi, po sod. Bevi un po' di più, bevi un po' di più. Kevin, ammazzalo. No, no. Sedaj se je... Polil. Sev se je polil in to je sedaj mokra kletka oziroma mokra podlaga v tem kotu. Niso naredili prav nekega tehničnega... Na to me spominja tisto borbo Joela Romera in Tima Kennedyja, ko so bili ne vem kako dolgo v kotu. Se spomniš Joela Romera, na koncu je Joel Romero v zadnji rundi uspel nakotirati, mislim, da Tima Kennedyja. Ja, moramo vedeti, da se to znajo tudi dobiti minus točke za kaj takega. Marko, mislim, da niso brisače pobrisali tam, ampak kar s plaščom nekoga. Mislim, da tole plašč. Jakič je otrujen, ampak mislim, da bo stopil naprej, da bo iskal nokav. Pravi borce, sedaj se borba nadaljuje začetek druge runde. Ampak bolj živah na nogah je Amer. Nevarno. Kevin ima bombe v svojih rokah. Ampak nima tehnike, oziroma tehnika mu primankuje. Vse skupaj rešuje s fizično močjo. V prazno je šel. Vidi se, tako kot je rekel Tomer, Amer se ne boji borbe. To dokazuje vse. Sedaj dobro zadev, stresel je Sova. Še body lock, Dugusov, Amer mora sedaj braniti tole rušenje, sedaj mislim, da bo poskušal pridobiti nekaj časa, samo borec iz Zambije zadušiti nekoliko borbo. Ja, Amer tu naredi malce napake, ko začuti, da ga je dobil, naredi ena, dva in stopi malce preveč naprej. Kevin se spusti in dobi ta body lock, s katerim ga potem kar muči. Zelo veteranski poizkusi Amera. Speto po prstih, to je zelo boleče, to je zelo poteče in tudi boleče. Zanimivo, preseneča me Amir s temi vložki, to zapravadi vložki veteranov. Kakorkoli bolj aktiven je Amir. Sedaj sednik spet zahteva seveda akcijo v kletki, zahteva nekaj več živahnosti. Kot da bi Kevin tukaj malce počival.
Dobro, dobro footstone, znova je odlično pohodil nogo Sova. Jahić, Sov pa samo počiva. Sov si je vzel čas, poskuša se malce nadihati, ampak do konca borbe ne bo mogel biti tako, če ne prej bo sodnik dal borca narazen, pa takole je zgodilo se. Tudi Amer je odtujen. Ja, tudi Amer je odtujen. Ampak dobro vrže kombinacijo 1-2 Amer, sedaj samo desnica sicer. Nevaren naprkot. Vendar je lepo kontriral Amer z desno. Ja, vse kar vrže so home run udarci, torej išče zaključek, išče knockout. Sedaj ima pa Amer underhook. Lahko sedaj Amer zruši Sova na tla. To bi bilo presenečenje oziroma prijeten zaplet v tej zgodbi. Lepa levica Amerja ob izhodu iz klinča. Sedaj malce zgrešil. Prisnil je tale udarec Amerja Jahića Sova. Sova odgovarja z levim džebom bokserske tehnike. Pri Sova so milo rečeno slabo izpiljene. Je pa močan. Je pa močan, to je treba priznati. Tudi temu, da ni tiste prave tehnike, sedaj džeb dela zelo lepo. Ampak tudi Amerja tu je poskušal z levim krošenjem, tokrat zadel pokrameno. Probava, vendar ga Kevin Kunta vidi. Sedaj je zadel. Odaci v teh borcev. Oba komaj stojita na nogah. Popolna izčrpanost obeh borcev. Globoko skozi usta diha Amer Jahić. Nič kaj bolje ni pri Abdulu Sovu. Kako težka borba. Predstavlja si, kako ima je težko obema. Še slaba minuta in pol do konca druge runde, kaj šele sledi v tretji, če bomo tretji runde videli. To pobira ogromno energije, takšne darce. In tudi to pobira ogromno energije. Tako darec, ko ga potem zgrešiš, to ti vzame zelo veliko. Ampak kot so dejali v taboru TNT-a, Amer se je prišel stepsti in to dokazuje. Zdaj mora zaplavati to roko, svojo desno roko mora zaplavati. Oba vidno utrujena. To roka tako sedaj dela to pravilno in... Kar za hlačke tukaj Amer drži. Abdulla Sova sedaj je hlačke spustil. To je ne, ni še spustil, še kar jih drži. A na drugi strani? A pa res, jaz sem tukaj gledal z najenega zornega kota, nisem gledal na ekran. To bi... Zdaj uspešno rušenje. Lepo rušenje. Mislim, da je to rušenje tudi... Ukradlo rundo. Ja, mislim, da zna ukratiti. Ampak vprašanje, če imata borca zbolj dovolj energije, tole borbo zaključiti, brez da se zaključi prečasno. Oba sta povsem izčrpana. Sedaj bi najverjetneje najraje navodila spremala, kar leže tukaj na tem položaju. Ja, sedaj mogoče celo Amer bolj utrujen zgleda. Sedaj bomo poslušali kot Amerja Jahića. Ne, je v bistvu škrisač oziroma preklinalo, to kar dajo Abdulu Sovu, ampak delovalo je. Nek počači, kaj nekom prvi radi, ne možete više duši gotovi, veš li sada? Ovo runda si dobio, 1-1 je u rundama. Opet pametno, opet pametno koji sam počeo, znači nemoj se nabrijavati, znači, znaš pametno sad, znaš pametno, viš kaj si pametno radi. Kad ga pogodiš, ne zalječi se! Opet, na kraves kad te da odmare, onda kontra, čekaj kontra. Gledaj vam. Amer je polako, niko sam želeni dobro, čekaj kontra, znaš kaj pametno radi. Gledaj vam. Barceloni, kad ga pogodiš, ne zalječi se posljednje. Bomo videli, kdo je sedaj bolj svež borec, slišali smo na svete iz kota Amerja Jahića. Pripričali so, da je 1-1 v rundah vprašanje, če je temu tako, ampak morda niti ne bomo potrebovali sodniških točk, morda bomo videli prečasni zaključek. Je oba sta zagotovo sedaj najbolj nevarna na začetku runde, ko sta še vsaj nekoliko sveža. Ja.
lahko počakal na kontro, ne? Tako je, rekli smo, naj počaka na kontro, sedaj to nekako tudi dela. Ampak Sov tudi nima ravno prave volje napasti oziroma poskušati z nekimi močnimi vrci. Agresivno išče zaključek Adulsov, poslušanje ali je plakon z giljotino, uspe. Kot sem omenil, ime je bil zelo dobro giljotinjenje. Tujenje, ampak mislim, da je neprijetno Adulsov poskuša razbiti ta prijem Amerja Jahiča. Ali lahko Amerja Jahiča, ki prisili Sova v predaju, tole je sedaj nevarno, tole je sedaj nevarno. Dobra poteza, dobra, zelo pametna poteza. Sedaj pa vprašanje, ali ni povsem izčrpal svojih rok Amer Jahič s tem poskusom giljotine. Ali bomo pustil ostati. Mislim, da pravijo dihaj, dihaj. Da, Jahičko ostane, zelo je utrujen. Ampak poskuša, še naprej poskuša. Sedaj je tajski klinco, ampak ni sprožil kolena. Utrujen Amer. Tudi Abdu ni najbolj spočit, vendar trenutno kaže boljše trenutke v tej borbi. Ja, 3 minute so še do konca zadnje runde. Amer je zapretil s tisto giljotino, ki je bila nevarna. Spretno se je iz vsega skupaj rešil Abdu Sov. Počasi Jahič izgublja to borbo. Ja, se bo pokretno tudi zahteva. Več akcije, dovolj je videl. Še izvede kakšen močnejši napad, izvede serijo, ki bi lahko ogrozila tekmeca. Dobro se bada, Amer? Ja. Ardu pravi, da ni bilo nič. Še dolgi 2 minuti in pol. Dobro se daj zadeval Jahič. Po ramenu. Dobro džep. Bo moral dati vse od sebe sedaj. Dobro mikanje glave pri Jahiču. Odgovarja s džepom Abdu Sov. Kada je dobil drugi meter. Ja, to se... Čeprav. Zelo gre. Agresivni je še naprej, Sov poskuša z udarci. Vsaj toliko, da da misliti Jahiču, da Jahič ne napade brez glavo, da ne upa tvegati vsega, sedaj dobro spet zadev, kombinacija 1-2, oziroma 1-4 bi lahko dali. Sedaj se je izmaknil te mikrošeju in to je napaka, ki je naredil Amer prej, več je šel v ta udarec. Iskati giljotino, rok nima sklenjenih, pa tudi nog nima v pravi poziciji. Ja, ampak tudi seveda Adulsov samo drži ta položaj, ne tvega ničesar, poskuša bo borbo zadržati v tem položaju vse do konca. Ja, dobro poskusi komolcev. Sov to ne odgovarja, ampak na takšen način Jahič borbe ne bo zaključil. Če bi jih lahko še enkrat dvignil sodnik. Za zadnjih 20 sekund, da vidimo morda še kakšen nalet. Tako. Toliko je bolj aktiven Amer Jahič. Ja, gledalci prvično odsoj, lahko rečem, niso zadovoljni z tem, kar vidijo v kletki. Ja, ampak jaz mislim preprosto strani Abduja. Jaz mislim, da v tem trenutku on zgublja borba, saj leži na njemu in nič ne dela, čeprav po drugi strani, pa Amer mora narediti vse, da bi lahko ostal. Je pa naredil več kode. Najverjetneje zmaga po sodniški odločitvi za Abduja Sova, ampak ne bi presenečen, če morda celo druge, tretje runde dobi Amer Jahič. Ja, zanimivo. Izenačena borba, zelo izenačena borba.
Mislim, da bomo sedaj imeli kar nekaj časa, dokar se bojo sodniki odločili. Tudi jaz bi se težko odločil v tem trenutku, ne bom nič rekel. Imam mogoče manjši občutek, da bi znal, da bi znala prevesiti takedowni Kevina Gunte. Vendar tu za prvo borbo je Amer Jakić pokazal zelo, zelo veliko in jaz upam, da ga bomo še videli. Ja, tudi priznanja obema, da spoštujete en drugega, saj ste spustila srce in kljub temu, da je bila na trenutke borba mogoče izgledala ne toliko atraktivna, ampak ja, borca sta v prvi rundi zelo veliko dala in prva runda je bila zelo lepa za gledati. Vidim, da imamo sodniško odločitev. Poslušajmo. At the end of the 8th fight, we go to the judges' scorecards. All the judges say the same and score for you winner by unanimous decision, Kevin Abdul! Torej, Kevin Kunta je zmagovalec po soglasni sodniški odločitvi. Ja, borba je bila zelo blizu, lahko bi šla na obe strani, čeprav jaz mislim, da je Kevin Kunta naredil mogoče malce več s takedowni, držal ga je na tleh, sicer v zadnji rund tudi ni bil nevaren na tleh. Ja, težka borba za sodnike. Ali bo Tadej Vidrih sploh dobil priložnost za pogovor z njim? Pravi, da ima rad Slovenijo. I'm here with Kevin Abdul. Kevin, it looked like you were totally exhausted, but you found the energy to show some dancing moves after the fight. Yeah, because this is my culture, you know what I mean? So I'm always proud to be Gambian, and I'm from Gambia, but you know what? I love celebrating. This is my second home. If they want it, if they don't want it, I love Slovenia. And the Slovenian fans love you also. When can you expect you to be... I love you guys! So grazie, bravo! Velik aplauz za Kevina Abduja. Ja, pravi, predvsem sem razumel to, da je to, pravi, da je to njegov dom in da ljubi Slovenijo.